Dino Radža, prvo ne rečem, da nam je čast, da imamo priložnost govoriti z vami. Ste ambasador enega pomembnega projekta, zlasti za mlade košarkarje, Junior NBA, tako kempa kot tudi same lige. To je neka dodana vrednost, neka izkušnja, ki jo mladi košarkarji, košarkarice dobijo. Ne nazadnje se lahko družijo tudi s takšnimi legendami lige NBA, kot ste tudi sami. Pa definitivno nam klincima svijet ostaje i meni je veliko zadovoljstvo bilo zadnjih godinu dana surađivati sa veliko zadovoljstvo mi je bilo v zadnjem letu 4-5, ne znam ja više koliko sam bio tih završnica i kad vidiš kako ti klinci se bore, kako se vesele, pogotovo vi šta osvoje dobiju prsten, pa šetaju okolo, pokazuju svakome, tako da je to sve zajedno jedno super iskustvo. Kako vam je všeč ta ideja, da torej mladi košarkarji odigrajo ligo na nek način po sistemu, kot je sama NBA? 30 šol, dobijo opremo, dobijo žole, začenši oziroma vse skupaj se začne z draftom, ko dobijo ime same ekipe. To je super promocija i lige, i košarke, to nosi veliko vrednost, saj se otroci lahko veliko naučijo na parketu in ne na ulici. Puno toga više se može naučiti u dvorani nego na ulici. Danes tudi dvorana v Rogli, tu ste vi kot gost, kot ambasador, fantje, punce trenirajo. Ja sam na Rogli proboravio jedan nezaboravan dio moje karijere. Na Rogli sem preživel nepozaben del svoje karijere. Tu sem opravil najbolj krvave treninge v življenju. Zelo čustveno sem povezan s tem mestom, s tem krajem in takoj, ko so mi rekli, da se nekaj dogaja na Rogli, niti ni nujno, da ima zvezo s košarko, sem bil takoj za. Ali to emotivno to pomeni dobro, pozitivno? Super. Ovo je najbolje mesto. To je najboljši kraj za pripravo. Osamitev, hrana je super, ljudje so ljubeznivi, dvorana je v sklopu hotela. In v okolici je ogromno narave, tako da je vse odlično. Dvorana v sklopu hotela, teretana, vani, brda koliko hoćeš, šume koliko hoćeš, uvjeti samo takvi. Kako se sami spominjate Dina Radže, ko je bil star 13 let? Če so te informacije moje torej točne, takrat še niste igrali košarke, igrali ste nogomet, to je bilo tam nekje leta 80. Nisam nogomet, nego sam se bavio, ne znam, plivanjem, veslanjem. Nisem se ukvarjal z nogometom, temveč s plavanjem, veslanjem, vaterpolom in rokometom, preden sem prišel na košarko. Je možno, da bi danes nekdo začel s košarko pri 15-16 letih in napravil tako pomembno, tako veliko kariero? Pa mislim, da je to sve moguće i normalno. Sve zavisi od... Mislim, da je to mogoče. Vse je odvisno od otrok. Vsi imamo različne misli in možgane. Jaz sem bil v tem obdobju v velikem zaostanku, v razvoju in motoriki. In nihče ne bi stavil niti centa name. In potem sem kar naenkrat eksplodiral, a obenem veliko storil zase. Tako da nikad ne bi stavila 5 para na mene i onda sam samo jedan put eksplodirao. Zašto je to tako bilo? Radilo se puno. Dino, kaj ste pred draftom, preden so vas izbrali, vedeli o ligi NBA? Kako ste jo takrat sploh lahko, če ste jo spremljali? Pa onda su bila drugačija vremena, nije bilo NBA na televiziji. To so bili drugi časi. Lige NBA ni bilo na televiziji in tudi pisalo se zelo malo o ligi. Le občasno smo dobili kakšen posnetek preko satelita, kakšno tekmo. Bilo je težko imeti informacije o ligi. Že govorica, da so zainteresirani za nekoga izmed nas, je bila čudežna. Činjenica da su oni zainteresirani bili za nekog od nas je bila čudnovata. Kje ste bili v času izbora, v času drafta? Kako ste dobili to informacijo? Ste uspeli spremljati? Ja sam prvi kontakt sa ljudima iz Bostona imao 88. na... Prvi kontakt z ljudmi iz Bostona sem vzpostavil leta 87 na kvalifikacijskem turnirju za olimpijske igre v Seulu. Takrat so prišli spremljati Stojka, pa so videli tudi mene. Takrat smo začeli s pogovori in tudi po telefonu so mi dejali, da se zanimajo zame in da bi me vzeli na naboru, če bi rad prišel. Spominjam se, da so me okoli 2 ali 3 zjutraj poklicali in mi sporočili, da so me vzeli. Takoj sem odšel v Boston in se začel izobraževati o medijih in ostalim. Kasno navečer, 2-3 ujutro.
kad su me zvali da su me uzeli i onda sam odmah otišao u Boston, tamo na poznavanje medije i to sve šta ide uz to. Na tistem draftu je bil izbran iz Evrope, mislim, da samo še Vlade Divac, če se ne motim. Da, tako nekako. To je neka podobna šola košarke, rečemo, tale balkanska. Pa mislim da je to bila nego mislim da je bila najbolja škola. Mislim da je bila jugoslovanska šola najboljša šola košarke na svetu. In ta generacija, ki se je ustvarila v 2 letih, 1967 in 1968, to je neponovljiva generacija. Tu so bili Dražen, Jure, Stojko in to je bilo nekaj neverjetnega. To je bila generacija, ki se ne bo ponovila. Juron i Stojkom je bila jedna generacija koja je bila van serijska. Vi ste se takrat odločili, da ostanete v Evropi. Iz Jugoplastike ste šli v Italijo še za 4 sezone, nekako kot zelo izdelan, izkušen, formiran košarkar, potem pri 25-26 odšli v ligo NBA. Danes se to zdi praktično nemogoča situacija. Vsi mladi, ko so izbrani, s prvim letalom letijo v ZDA. Pa ja mislim da treba neko vrijeme provesti u europskoj košarci. Mislim da je dobro preživeti nekaj časa v evropski košarki, saj je Euroliga zelo močno tekmovanje. Če pogledamo Darija Šarića, sta mu 2 leti v Evropi zelo dobro deli in zadev je v polno. Prav tako Bogdan Bogdanović, Hezonja in Bender sta šla prehitro. Izkušnje v evropski košarki pridejo prav. Tako da jedno iskustvo u europskoj košarci i dobro dođe. Imajo mogoče tudi agenti in recimo general menedžeri prevelik vpliv na košarkarja, ali bo igral za reprezentanco ali ne bo igral, kaj bo počel v poletnem času? Pa to je recimo jedna stvar koja je danas iskrenuta jako, jer to je ena izmed stvari, ki je danes zelo iskrenuta. Danes se zdi, da igralci delajo za zastopnike in agente. Moralo pa bi biti obratno, tako kot včasih. Moj agent mi ne bi upal dejati, kdaj naj igram za reprezentanco in v katerem klubu naj igram. Ker ve, da imam svoj jaz in da sam odločam o sebi. Lahko poslušam nasvete, a danes je stvar drugačna. Saj igralci stojijo mirno pred zastopniki in agenti ter delajo, kar jim oni rečejo. Savjet od nekih ljudi, naravno. Ali danas je totalno drugčija percepcija gdje igrači ispred menadžera stoje u stavu mirno i rade ono što tajno mi kažu. To je zdaj vprašanje na slovenskega Luko Dončića, ki bo, kot vse kaže, top 3 recimo na naboru, mogoče celo kot prvi pik. Ima dovolj izkušenj, ima dovolj evropskih sezon, španskih sezon pri Realu v Euroligi za seboj, da ima dovolj čvrstine? Pa, ne znam, ako mene pitate, ja bi možda još jednu sezonu Če me vprašate, bi sam še eno sezono delal v Evropi. Pri 19 letih ima veliko časa in se mu sploh ne mudi. Mora se fizično in emocionalno okrepiti. Namreč v ligi NBA ni časa za treninge. So tekme in igraš. Ne veš, v katerem mestu si, kaj šele proti komu igraš. Morda bi mu prav prišlo še eno leto za fizično pripravo, a zanj se ne bojim, ker je velik talent in vidi se mu, da rad trdo dela in zagotovo bo imel vrhunsko kariero. Na fizikalijama, ali ne bojim se za njega, on je ekstra talent i momak voli raditi, to se vidi. Tako da će on sigurno napraviti vrhunsku karijeru. Zdaj še vprašanje seveda na Gorana Dragića. Skupaj sta na nek način Sloveniji poskrbela za Slovenijo za evropski naslov, z reprezentanco, poleti evropski naslov, igranje v končnici za Miami in igranje tudi na All Stars, ena izmed najboljših sezon, če ne celo najboljša za Gogija. Pa on je definitivno Goran je zrasel v vrhunskega košarkarja in zagotovo so to plodovi trdega dela. Za njim je odlična sezona in želim si, da bi imel še kakšno. Nije mu to niko poklonija. Ima izvanrednu sezonu, ja mu želim da ima još koju takvu. Dino, če je bila letošnja Goranova najboljša sezona v ligi NBA, katera je bila vaša po številkah verjetno 3., s Bostonom pa ste v vaši drugi sezoni igrali v sami končnici, takrat proti Orlandu. Shaquille O'Neal je bil izjemen košarkar, verjamem, da ste na nek način tudi občutili njegovo moč. Orlando je potem izgubil šele v finalu. Pa stvarno sam
imao sam tu čast da igram protiv stvarno najboljih legendi svih vremena. Imel sem čas, da sem igral proti najboljšim košarkarjem vseh časov. Tu so bili Jordan, O'Neal, Magic Johnson, Ewing, Pippen in Hakeem Olajuwon. Stvarno mi je bila najbolja, tu sem bil tisto tretje leto v ligi je bilo moje najboljše. Takrat sem bil zrel in fizično odlično pripravljen. Imel sem občutek, da me nihče ne more zaustaviti in da lahko počnem, kar hočem. Nažalost smo imeli slabo ekipo. Leto, ko sem prišel, je najboljši košarkar Bostona umrl na igrišču zaradi zastoja srca. Naš prvi izbor na naboru takrat pa je leto po prihodu v ligo NBA umrl zaradi prevelikega odmerka mamil. Ostali smo brez najboljših dveh košarkarjev in nismo imeli prostora pri plačah, zato je ekipa enostavno potonila. Automatski s obzirom na njihova pravila salary capa, drafta i to, ekipa je potonila. V vašem času so bili centri izjemni. Vsaka ekipa je imela najmanj enega izjemnega košarkarja, ki ga zgodovina seveda pomni. Shaquille O'Neal, Shawn Kemp, Dikembe Mutombo, Karl Malone, David Robinson, Dennis Rodman kot izjemen skakalec. Resnično močna konkurenca na poziciji centra takrat? Pa definitivno svaku večer je bilo. Zagotovo je bilo vsak večer težko igrati. Mislim pa, da je igrati proti najboljšim zares dobra šola, ki te izboljša. In res je bil velik privilegij igrati s temi ljudmi. Zdaj po eni strani Shawn Kemp je bil izjemen v zabijanju, Dikembe Mutombo z rampami, z bananami v obrambi, Dennis Rodman izjemen skakalec, Shaquille O'Neal na moč, na snago. Kje ste vi našli svoje mesto v igri 1-1 navadno s hrbtom, pa potem kakšen met s pol razdalje? Ja sam nekako pronalazio svoj način. Sam sem svoje mesto, sam sem svoj način našel s hitrostjo in veliko teka ter smeti z razdalje in pol razdalje. Lahko sem odprl raketo ali odšel v notranjost. Tehnika s hrbtom proti obroču je bila dobra in uporabljal sem kar nekaj trikov, saj si jih takrat pač moral. Bilo je super. Si mora koristiti finti dosta, ali vse skupaj to bilo super. Že takrat ste uvedli tale stretch four na nek način, začetniki, lahko rečemo Dino Radža, stretch four, ne morda ravno na trojki, ampak s pol razdalje. Pa ja sam definitivno bio jedan od prvih Bil sem eden izmed prvih visokih košarkarjev, ki je tekel kot bik. Tu sem dosegel veliko lahkih točk, a to je odvisno od šole. Ko je Boža Maljković prevzel ekipo Splita in ko so bila takrat z Divcem najbolj talentirana mladeniča v nekdanji državi, mi je Boža dejal, da če želim biti boljši od njega, moram več teči. In to mi je ostalo v glavi in mislim, da sem tudi zaradi tega ustvaril kar dobro kariero. Trči. Na to sam napravil jedan dobar dio karijere. Dino Radža je prav gotovo več kot samo košarkar. Tudi po karieri, potovanja, ena izmed strasti, motori, druga strast, katera je zdaj tista, ki je bolj v ospredju? Pa nakon karijere je bilo sve zabranjeno. Med kariero je bilo vse prepovedano, moral si spati določeno število ur, nisi smel iti ven, moral si trenirati in vedno si bil v obdobju, ko si moral biti pripravljen. In ko sem končal kariero, so se mi odprla nova vrata. Začel sem smučati, igrati kitaro, se voziti z motorji in podobno. V bistvu imam veliko hobijev in ne vem, kje sploh najdem čas za njih. Počeo sam se voziti na motoru, tako da nekakvi moji hobiji, ne znam, više di nalazim vremena za sve to. Še tole Aljaska je že osvojena ali še ostaja v planu? Pa to je nekakav plan za prihodnost. Lani smo prevozili Route 66 od Los Angelesa pa vse do Chicaga. Aljaska ostaja v načrtu. Aljaska je nekakvom planu. Hvala lepa.